Gospod Tilen, eno vprašanje, tisto, ko ste govoril o razbremenitvi dela. Lepo vas prosim, da poveste, kaj ste v 3 letih in pol na tem področju naredili za državljanke in državljane. In kaj je ljudem od tega, kar ste vi zapovedali, ostalo več v žepu. Vas prosim, da to povete z številkami. In druga stvar, ko sva govorila o tem, koliko država vzame od minimalne plače, in ste govorili o tistih socialnih zadevah, ki jih pač mogoče kdo dobi za to, ker pač ima stanje tako ali pa z minimalno plačo praktično skoraj ne more preživeti, vam samo povem, dajte, mi govorimo o plačah in ne govorimo o socialnih dodatkih, ne govorimo o tem. In danes tukaj ta zakon ni temu namenjen. Jaz sem prepričan, če bi ljudje dobili primerno višino plače, dobenih teh socialnih dodatkov ne bi bilo potrebno. Pa bi bila kljub temu država socialna, dovolj socialna, ker kaj je ključnega? Najpomembnejša stvar v tem je, da ljudje lahko živijo normalno od svoje plače. Kaj mislite, da je ljudem lepo, da morajo hoditi po te socialne kolektive okrog, pa prositi, pa čakati na enem centru, pa drugem in tako dalje, da lahko preživijo? Kaj mislite, da je to njim lepo? Mi smo dolžni, politika, ustvariti ustrezno gospodarsko okolje, kjer bojo delodajalci zaposlovali, ustvarjali višjo dodano vrednost in lahko delili tudi višje plače. Kdaj bodo to filozofijo razumeli, gospod Tilen Božič in vsi ti, ki sedite na levi strani? Kdaj boste to razumeli? Ko boste to razumeli, boste videli, to je najbolj socialna država, da ljudje lahko živijo od svoje plače. In če bodo imeli višjo svojo neto plačo, bodo tudi več plačevali v pokojninsko in zdravstveno blagajno in bodo imeli tudi višje pokojnine. Kdaj boste to razumeli, da je to prava filozofija socialne države, ne to, kar vi govorite? Lepo vas prosim, dajte se že enkrat strezni. Kako dolgo bo mogel še nekdo tam iz Slovenskih goric, sam sebi pravim, kmet iz Starkega vrha tukaj razlagati, kaj je ključno za to družbo, če hočemo stopiti korak naprej. Kako dolgo in koliko krat je mogel to povedati tukaj? Vam ti vele umi, ti doktorski nazivi na koncu nič ne pomenijo, ker s prakso nimate pojma. In zato je stanje tako, kakršno je. In zato vas prosim, da začnite praktično razmišljati, pa poslušate tiste, ki ustvarjajo, potem pa delite tisto, kar so ustvarili na tak način, da bodo vsi skupaj zadovoljni. Ne eni živeli kot bogovi, drugi pa na koncu z 300 ali pa 400 evrov pokojnine. To je sedanja oblast, to je sedanja država in to je pretekla vladavina teh socialističnih in da ne bom rekel kakih vlad. Žalostna resnica za slovensko ljudstvo. Zato smo tu, kjer smo. Namesto, da smo Švica mala, smo, mislim, da slabši kot vse ostale države na Balkanu. Žalostno.